Živa, Žiga je tukaj iz PBS Centra športne odličnosti. Danes se bomo povedali tri preproste vaje za aktivnost in krepitev trebušnih mišic v vseh ravninah in vseh njihovih funkcijah. Trebušne mišice izvajajo tri zelo pomembne funkcije pri gibanju telesa. In sicer upirajo se pri veliki ekstenziji rednega dela hrbtenice, se pravi, da s tem stabilizirajo medenico v pravilu neutralnem položaju, izvajajo tudi stranski odklon trupa, poleg tega pa izvajajo tudi rotacijo trupa v eno ali v drugo stran. Pogledali se bomo tri vajice, vsaka vaja je namenjena krepitvi ene izmed teh treh funkcij trebušnih mišic. Za pomoč pri zemlji današnjih vaj si bom jaz tukaj sposodil glajde, take pripomočke, ki lahko gladko drsijo po podlagi. Mislim, če doma nimate takih glajdov, si lahko vzamete kakšno drsečo krpico, mogoče kakšno zimsko rukavico iz termove ljube ali podobnega. Ena taka stvar, ki bo po paketu oziroma po plošči se lepo drsila. Začnemo s prvo vajo, v opori na podlah teh. Odpravimo v položaj deske, pri tem pazimo, da je cel trup lepo popolnoma poravnan. Ne sme biti prsi in nož preveč izbočeni navzgor, ne sme biti ledveni del preveč ukrivljeni navzdol. To je tista glavna funkcija, ki sem jo prej omenil, spravi, da trebušne mišice stabilizirajo ledveni del pred to preveliko ekstenzijo hrbtenice. In v tem položaju samo enostavno lahko držimo, pazimo, da rame ne pobegnijo naprej ali navzgor in držimo za določen čas, lahko pol minutke in ponovimo nekaj setov take vajice. Za sedma vaja bomo ciljali stranski del trebušnih mišic in sicer v funkciji stranskega odklona trupa. Še vedno bomo uporabili te glajde, tako da ljudje še vedno za isto vajico uporabljate rukavico ali cunco doma. Bomo pa na eni podlakti v bočnem položaju deske. Druga roka bo za glavo in preden začnemo z izvajanjem vaje, postavimo trup v lep ravno položaj. Tukaj mislim predvsem na to, da ne bodo boki tukaj zadaj, da ne bo medenica v eno ali v drugo stran obrnjena. Stisnemo rit, stisnemo trebuh, naredimo tak lep, rigiden, raven položaj telesa. Globok vdih naredimo tukaj, komolec je odprt, pazimo na stabilno levo ramo, da ne pobegne navzgor in z izdihom povlečemo kolena proti trupu, komolec pa zraven proti kolenu. In vpiramo nazaj vdih in v izdih. Še zadnji še vdih. In v istih. Še zadnja vajica, ki nas čaka, kot sem že na začetku omenil, za krepitev rotacije trupa, bomo šli ponovno nazaj na položaj deske na obeh podlakti. Še vedno veljajo enaka pravila kot na začetku, ki sem jih omenil. Se pravi, da je trup popolnoma rigiden, čvrst, poravnan in ledve del ni preveč ukrivljen. Naredimo tukaj globok vdih, z izdihom pa samo vlečemo nogo čim bolj v stran, s tem zarotiramo medenico v isto stran. Pazimo tukaj, da boki ne padajo dol. Držim boke visoko, imamo nazaj tukaj vdih na sredini in izdih rotacija. In gremo nazaj vdih, še na drugo stran in izdih. Naredite na vsako stran približno 6 ponovitev. Vedno ne pozamete vedno, če delamo vaja na eno stran, moramo ponoviti tudi na drugi strani. To so le take tri preproste vajice, s katerimi zelo učinkovito ciljamo vse glavne funkcije trebušnih mišic. Če želite te vajice nekoliko bolj podrobno spoznati, obiščite našo spletno stran na www.bodytehnika.si. Živjo!